Hvala lepa. Lepo pozdravljeni, ki ste se udeležili tega srečanja. Začel bom z temeljnim problemom, ki je seveda tudi razlog za, po mojem, za ta novi zakon, pa seveda tudi razlog za vse probleme, ki jih ima današnja Slovenija. Ta temeljni problem je problem resnice in laži. V mnogih tranzicijskih državah imajo tudi lustracijsko pravilo, ki zahteva, da vsakdo, ki nosi neko javno funkcijo, govori resnico, in ukolikor ne govori resnice, je to tudi eno izmed temeljnih lustracijskih pravil, se pravi, ga potem tudi javno izločijo. To se pravi, ne samo bivši ljudje, ki so bili povezani s totalitarnim sistemom, ampak tudi ljudje, ki kakorkoli zavajajo glede svoje osebe, glede njihove preteklosti, so onemogočeni v družbenem delovanju. In zdi se mi, da je to seveda ključni problem Slovenije. Lahko odprete katerekoli knjige ali pa sporočila, tudi to, kar je prebrala na začetku spoštovana gospa Valičeva. To so stvari, ki kažejo, kako pravzaprav je bilo v tej polpreteklosti in kako so seveda ljudje s to polpreteklostjo bili zvezani, tako ali drugače, vedno pa na način storilcev in žrtev. In seveda, dokler nismo sposobni nekega resničnega diskurza, kot rečemo, resnične razprave o tem v različnih nivojih, na političnem, šolskem, pravnem in seveda predvsem tudi v tako imenovanem psihološkem, je seveda ta sprememba zelo težka. In zato se mi zdi, da kakorkoli bo tudi ta referendum izpadel, je razprava o tem vendarle korak v pravo smer. Kajti na nek način se ob tej razpravi ne moremo sprenevedati. Ljudje smo, in seveda starejši toliko bolj, na nek način upleteni v te razmere in seveda te razmere določajo potem tudi naše odzivanje. In ključni problem, seveda, ki se pri tem poraja, je, da na vseh nivojih zelo težko prihajamo do resnice. In seveda ta pot skozi arhive je samo eden zelo pomembnih, kakor vidimo, predvsem po mojem, kakor kaže tudi kaže zadeve, ki jih trenutno pele gospod Leljak, predvsem na pravnem področju. Ker vemo, da se v Sloveniji na tem področju ni kaj veliko storilo. Na mnogih drugih področjih smo vendarle odkrili, danes govorimo javno o povojnih pobojih, govorimo koliko toliko javno, seveda ne govorimo na primer o teh zadevah še v naših šolah, velikokrat o teh zadevah ne govorimo celo v naših sosedskih odnosih, kajti osebno izkušnjo imam, da z mnogimi ljudmi, celo s takimi, ker smo pač v sosedskih razmerah, o teh stvareh ne moremo odkrito govoriti. In seveda to kaže, kako je ta laž zelo globoko usidrana v našo zavest. Osebno in seveda tudi širšo družbeno. In seveda ta arhivska zakonodaja, ki se zdaj, ki se je uveljavila, je samo en del tega procesa. In to
me nekako vodi k primerjavi, ki bi jo vam rad izrekel, da je nekako to stanje podobno, kakor stanje posiljenih otrok. Posiljeni otroci in seveda tudi tisti, ki so bili njihovi storilci, so na nek način travmatizirani. In na nek način je ta primerjava po moje zelo utemeljena, ker pove, v kakšnem psihičnem stanju je naša družba. In seveda zato, ker smo travmatizirani, zaradi tega tudi seveda ne moremo normalno poslovati. Otrok, ki je doživel posilstvo, je vedno obremenjen s tem in na vseh nivojih nekako tudi temu stresno reagira. Prav tako seveda tudi storilci. In seveda, kako perfidni, kot rečemo, kako zapleteni so ti mehanizmi, si lahko predstavljamo. In mislim, da je čisto podobno seveda tudi v tem primeru v naši družbi. In zaradi tega so ti procesi tako zahtevni, zaradi tega je pa seveda tudi odgovornost na vseh nivojih, da se tega lotevamo, da o tem govorimo. In mislim, da je predvsem to naša naloga. Seveda, mnogi se sprašujemo, kako bi se to dalo recimo bolj na hitro in tudi drugače narediti. Osebno sem prepričan in vidim pravzaprav vedno bolj, da je to mogoče samo res z zavzeto razpravo, z zavzetim izpostavljanjem in žal je seveda tudi v vseh družbah, tako v preteklosti, kakor je seveda to tudi pri nas, vedno manjkalo ljudi, ki bi se bili pripravljeni izpostaviti. Zopet bom citiral to, kar sem že večkrat javno, slovenski pravnik mi je ob enem intervju, ki sem ga imel v Slovenskem času, zapisal, da pogreša ali pa da si želi pri nas več ljudi, ki bi bili pripravljeni povedati resnico, ne da bi gledali, da bodo to, kar bodo povedali, kaj bo to njim prineslo. In seveda, ker smo ljudje računali, je seveda to zauzemanje za resnico na vseh nivojih, bodimo iskreni osebno, kakor tudi seveda na vseh drugih nivojnih zelo zahtevno. In ključnega pomena, po mojem, je, da se v družbi postavimo na to stališče, da je resnica tista, ki vodi in določa naše življenje in seveda zato je potrebno, da nekako vsak lustrira najprej samega sebe. Jaz moram imeti nekako razčiščeno najprej pri sebi in potem sem tudi sposoben, če tako rečemo, operativno sposoben tudi stopiti pred druge in omogočiti tudi drugim, da vstopajo v moj svet resnice. In zato je ta proces popolnoma razumljiv, je zahteven, je pa seveda mogoč in seveda z določenimi zunanjimi ukrepi je mogoče stvari spodbujati ali pa zavirati in naša družba zaenkrat pač po moje oceni pretežno deluje, pa najbolj tudi po oceni še koga drugega, deluje v tem smislu, da pač inertno v tem stopicamo na istem mestu. In seveda to ima pa bistvene posledice potem tudi za vse ostale zadeve. Gre v tem, v tej borbi, če hočete, za odkritje arhivov, se pravzaprav zrcali naša slika, slika naše resničnosti. Kje smo, koliko daleč smo, ker normalizacija družbe je pravzaprav tisto, kar si seveda vsi želimo, za kar je pa seveda vedno znova tudi potrebno zastavljati svoje moči. In seveda v to normalizacijo tudi spada, da mi vsak sebi tudi rečemo, kaj je zlo in kaj je dobro in da smo seveda to tudi pripravljeni javno braniti. In seveda, če v javnosti nismo sposobni nekako resnice,
potem seveda tudi ne bomo sposobni razlikovati med žrtvami in storilci in zato se seveda potem tudi vse družbeno življenje odvija ne na tistih temeljih, kjer je normalno, ampak seveda na stalnem prikrivanju in to seveda tudi stane veliko več energije. Poglejte, človek, ki mora vedno znova prevajati, če tako rečem, svoje občutke, in jih potvarjati, ta človek seveda rabi zelo veliko energije za to, da pač živi in preživi. In seveda dokler, če pa to seveda tudi problem širše družbe, si pa lahko zaključite, zakaj je pravzaprav pri nas tako, kakor je. In iz tega nekako, iz te čisto, ne bi rekel, antropološke potrebe bi bilo treba razmišljati, da hočemo vendarle živeti kot normalna družba in da seveda s tem tudi poskušamo na vseh nivojih zastopati to, kar je bilo tudi danes rečeno in seveda tudi na tem konkretnem področju, da razlikujemo med žrtvami in storilci. To pa seveda zahteva tudi zelo pomembne procese v družbenem življenju. Recimo danes veste, da marsikje, ko govorimo recimo o naši polpreteklosti, ko govorimo sedaj, smo ravno nekako v mesecu obletnice teh povojnih pobojev, smo v mesecu, ki je nekako najbolj travmatiziral slovensko družbo, dokler nekako nismo sposobni teh zadev povedati sebi in s tem seveda tudi širši javnosti, težko pričakujemo, da bomo operativno sposobni za zahteve, ki jih postavlja pred nas naša družba in seveda toliko časa bomo tudi še vedno posiljevali mladino, kajti ta travmatizacija je dobesedno, če hočete, tudi posiljevanje prihodnih rodov in s tem seveda tudi travmatiziranje njihovega življenja, ker se pač to, kakor vemo, dogaja tudi na neverbalni, ne zavedni ravni. Od tega imamo tudi dobesedno tudi raziskave, recimo otroci staršev, ki so bili v koncentracijskih taboriščih v Združenih državah Amerike, so te raziskave, so doživeli, recimo, da jim starši niso ničesar povedali o tem, kakšne travme so doživljali v koncentracijskih taboriščih, pa so vendarle kljub temu na neverbalni način, to se pravi, na, če hočete, skozi čustveno življenje dobili te strahove, ta bremena in so bili na nek način travmatizirani v svojem življenju. Se pravi, temu se na noben način ne moremo izogniti, tako se seveda tudi ne moremo izogniti tem problemom, ki se pojavljajo v zvezi z arhivi, dokler teh stvari ne bomo normalizirali, seveda bo naše človeško dostojanstvo okrnjeno in seveda tudi naše zavzemanje, da bi to človeško dostojanstvo v družbi z vsemi družbenimi sredstvi politike, sodstva in tudi vseh drugih zastopali in tudi branili, to seveda ne bo mogoče. Zato je seveda zadeva arhivov izjemno pomembna, izpostavljeno je bilo že, da seveda tukaj ni mogoče izenačiti žrtev in storilcev in tudi to se mi zdi kot človeku in tudi kot, če hočete, antropologu, ki se ukvarjam z vprašanjem človeka nekako najbolj sporno in tudi najbolj nečloveško. Vsi vemo, da je pravzaprav vsa zgodovina človeštva temeljila na tem, da se vendarle zavzamemo za človeka, ki je tako ali drugače prizadet. Še posebej je temu, kot je zapisal francoski mislec Girard, posvetilo svoje krščanstvo, ki je na nek način tudi, če hočete, postavilo to na nek nov nivo in pravzaprav ravno
zgledom Jezusa Kristusa postavilo žrtev kot tisto, ki je nedolžna in za katero se je treba zavzeti. Torej, Jezus gre v smrt kot nedolžno jagne, to se pravi ne kriv. In seveda za takega se je krščanstvo kot krščanski nauk vedno zavzemalo, čeprav tudi to je treba seveda iskreno priznati, se kristjani nismo vedno dovolj za to zavzemali in tudi to je žal hipoteka, ki bremeni predvsem seveda tudi naše krščanske cerkve. Ampak ne glede na to, krščanstvo je v tem dalo novo spodbudo in ravno zaradi tega, ker evropska civilizacija vendarle temelji na teh izročilih, čeprav jih žal premalo uveljavlja, tudi to moramo seveda iskreno priznati, je nujno, da žrtvam zagotovimo ustrezno mesto, da njihova resnica pride na dan, ne samo recimo v Novi slovenski zavezi ali pa morda kdaj v družini ali pa še na kakšnih takih nivojih, ampak da ta resnica dobi družbeno veljavo, kajti s tem bomo tudi mi opravili človeško dolžnost, da bomo žrtvam dali tisti status, ki jim gre in jim tudi seveda omogočili, da bodo tudi, kot je tudi sestavni del tega izročila, človeško pokopani, da bodo njihova imena dobila obeležje in seveda k temu naj bi služilo vse tudi raziskovanje in delovanje in seveda zato je toliko bolj nerazumljivo ali če hočeš toliko bolj nečloveško, da ne poskrbimo v družbeno-političnem, pravnem in vsem drugem smislu, da bi se te zadeve čim bolj pospešile. Ampak, kot rečeno, to očiščenje zahteva pogumne ljudi in mislim, da takih pogumnih ljudi je med nami vedno več. Želim pa seveda, da jih bi bilo še več in s tem seveda tudi, da bi se na vseh nivojih tudi ljudje bili pripravljeni za to izpostaviti, kajti edino to je tisto, kar spremeni družbeno zavest in zato upam, da ne glede na izid referenduma, vendarle to naše prizadevanje gre v pravo smer in upam tudi, da bo dalo to poguma, tudi take razprave, kajti ljudje se si pogum dajemo tudi s tem, da si povemo drug drugemu, kaj je resnica, kaj je potrebno, kaj je tisto, kar nas drži po konci, kar nas omogoča. In v tem smislu seveda tudi verjamem, da gre ta pot v pravo smer. Hvala lepa.